Kulturni dom Črnomelj že od leta 2018 čaka na projekt celovite obnove. Ta je nujno potrebna, saj si jo kot kulturni spomenik državnega pomena v lasti Ministrstva za kulturo tudi zasluži, ter jo kot osrednja kulturna ustanova v mestu potrebuje. V letu 2022 pričakujemo, da bo Ministrstvo za kulturo naročilo projekt celovite obnove in sicer na podlagi kulturno-varstvenih pogojev, ki jih je že izdal Zavod za varstvo kulturne dediščine. Gre za pomembno stavbo, v kateri so bili leta 1944 postavljeni temelji slovenske državnosti. V domu je leto dni delovalo Slovensko narodno gledališče. Danes v njem ZIK Črnomelj izvaja bogat program s filmskimi in gledališkimi predstavami, prireditvami in dogajanjem na medgeneracijskem vrtu. Vsi smo odgovorni, da ta biser, ki je ponos v občini Črnomelj, ki je najlepša stavba v Črnomlju, monumentalna stavba, da se obnovi in da služi sodobnemu času. Ta kulturni dom je dobra osnova, da z eno ustreznimi posegi, renovacijo naredimo en vrhunski kulturni dom. Njegovo čudovito zunanjost je potrebno ohraniti. Moramo samo dodati vsebino, predvsem pa tale, bom rekel danes, tehnično-strokovni del. Naloga občine je, tako župan, da spodbuja Ministrstvo za kulturo, pod okrilje katerega kulturni dom spada, k čimprejšnji obnovi. Dobra novica je, da je ministrstvo obnovo doma uvrstilo na seznam svojih razvojnih projektov. Z županom občine Črnomelj načrtujemo nadaljevati vse aktivnosti skupaj z Ministrstvom za kulturo in Zavodom za varstvo kulturne dediščine, da se čim prej pridemo do projekta celovite obnove. In nujno potrebne naložbe, ki bo zagotovljena iz evropskih sredstev.